Sedma ura zvečer. Pripravljam se za delo na urgenci. Ker sem prepričana, da me čaka 12 ur dela, se ustavim na poti in vzamem kavo. In upam, da je čim manj bolnikov, oziroma čim manj mladih bolnikov. Pridem na klinični center, grem po stopnicah, hodnik na urgenci je poln, ogromno bolnikov. Pridem noter in prvo, kar pogledam, so napotne diagnoze. Poskus samomora, tretjič. Neopredeljene bolečine v trebuhu, fibromialgija, neopredeljene bolečine v prsih. Naslednja stvar, kar pogledam, so letnice rojstva. 96, 72, 68, 75. Malo scary, a ne da. Pokličem bolnico, ki je letnik 96, poskus samomora. Po 3 urah čakanja jo vprašam, oziroma, a ne vem, a bi jo sploh vprašala, kako je. Pogled ima čist brez upanja, gleda v eno točko in mi reče, da je utrujena, utrujena od življenja. Rabi samo eno tableto, da zaspi. In mi reče, kljub temu, da mi karkoli boste povedali, jaz bom zaspala in sigurno v naslednjih 3 tedni bom spet to poskusila. Ker nimam več rada življenje. A je malo tega dovolj. Potem pa pridem domov, po 12 ur čakanja, po 12 ur dela, pridem domov, odprem časopis, tam preberem, da je v zadnjem letu v Sloveniji predpisano 500 tisoč receptov za antidepresive, 1,800,000 anksiolitkov, da nam ne rečem, koliko število pomirjeval. 765 ljudi se je ubilo v prejšnjem letu, izvršilo samomor. To pomeni po statistikah 2,2 človeka na dan. To pomeni, da danes mi uživamo in se imamo fajn, 2 človeka razmišljata, da nimate več rada življenje, da je dost tega. Jaz imam tega dovolj, ker se lahko zgodi vsakemu od nas. Lahko se zgodi vama, Davidu v zadnjih vrstah ali Mariji na balkonu. Imam tega dovolj. In zadnjih 10 let dejansko poskušam, oziroma iščem načina, da vas izobražujem ne samo o fizičnem zdravju, ampak o zelo pomembnem psihološkem in seksološkem zdravju. Ampak imam tudi eno drugo stvar dovolj. Sicer prihajam iz Sarajeva, živim 6 let, 2 meseca, 22 dni in nekjer 8 ur v Sloveniji. In že 2 leti ustrajno javno iščem moža. Tako da... Vete, čisto preprosto, mora biti inteligentan in potentan. Prej sem hotla slovenske korenine, pa sem hitro odnehala, ker je pač zelo težko najti pravega Slovenca. Tako da, če ga danes ne najdem med 1500 ljudi, potem je res nekaj z mano narobe. Tako da, vsi vi, ki ste samski in se počutite samski, prosim vas, po after partiju, da pustite telefonske številke. Če bo več kot 20, bomo organizirali eno audicijo v manjši Linhartovi dvorani. Hvala. Ampak ni tako vse črno, tako kot sem na začetku rekla, sicer se pa dejansko dogaja. Jaz sem zadnjih 10 let najdla sebe en izziv, ki sem pač bila glih blizu te punce, ki je bila letnik 96, sem bila v depresiji in sem hotela, da najdem način, kako grem ven, kljub temu, da mi je farmacija omogočala ogromno. A ste se kdarkoli vprašali, kaj smo zadnjih 20 let naredili? Medicina je šla ogromno naprej, verjamite, sploh ne rabite skrbeti, imamo biološka zdravila, imamo možne transplantacije, vse lahko transplantiramo. Tudi na koncu smo transplantirali penis. Zdaj čakamo in možgane, da transplantiramo. Zamislite vrsto za moje, bo ogromna. Ampak kaj smo pa naredili zadnji 20 let? Pozabili smo dodajati življenje letu. Podaljšali smo življenje, ful smo veseli, da živimo 80-90 let, ampak se približujemo letu 2020. Zakaj letu 2020? Ker znanstveniki predvidevajo, da bomo takrat, da bo depresija na prvem mestu. A vas je kdo vpraša, ali želimo biti dejansko v tej tekmi? Če da pridemo do leta 2020 in da smo depresivni.
če nimamo apsolutno nobene kvalitete življenja. Super imamo zdravila, ki nam lahko olajšajo simptome, ampak kakšna je kvaliteta življenja? Kdaj smo se nehali vprašati, kako je nama, kakšno je naše psihološko zdravje? Neham oziroma nočem poslušati to, kar poslušam v svojih ordinacijah oziroma ambulanta, samo še to, da preživim. Samo še to, da naredim, potem pa bom dejansko užival. Od kdaj je skrb za lastno zdravje oziroma psihološko zdravje postal luksus? Če vam rečem, da vzamete kredit in pete uživati, da si izpolnite želje, zaradi česa dejansko živimo, rečete, bo počakalo. Enkrat, ko zbolite, potem pa sposodite, dvignete po 30 tisoč evrov za eno zdravilo iz Novega Zelanda. Kdaj smo to obrnili eno stvar v drugo stvar? Pred 20 leti. A ne da, ker medicina šla tako naprej. Ful sem ponosna, ker sem dio te medicine, ampak komaj čakam, da me zaustavite na trgu, v Mercatorju ali kamorkoli. In ne da mi rečete, gospa doktor, težave z obstipacijo vseeno ustrajajo, nego da mi rečete, lejte, toliko sem se fajn imel ženo, hodili smo nagi, pa kljub temu, da so bila umazana okna, jedli palačinke in uživali in toliko seksali, da je streha padla. To prosim. Razumete li? Okay. Ovo su vaši možgani. 40% mi sploh ne vemo kaj nam omogočajo, oziroma kaj nam prožajo. Kapacitete možgano so ogromni. Jaz sem zelo zakompliciran nevrološki sistem predstavila kot kup enega sadja, čudovitega sadja. Želim vas naučiti, danes sigurno bom to naredila, ker želim, da naredimo emocionalno revolucijo do leta 2020, a ne dejansko potrdimo statistike znanstvenikov, da v vaši možgani obstajajo tri sfere. Imamo por, od danes, por sanjala, ponavljajte. Vsakič, ko boste šli na tržnico, sanjala je rekla, da moramo prazniti por. Kaj pa je dejansko por? To je psihološka klet. Kako da si to najlažje predstavite? Tako kot imamo sečni mehur, imamo debelo črvo, imamo psihološko klet. A pijete vodo v teku dneva? Pijemo. Pa čutimo, ko imamo pritisk, da moramo iti ven. Potem pa jemo hrano, hvala Bogu. Potem se to predela in slej ali prej, enkrat na dan smo zelo, je že zelo dobro, če greste, ampak tudi smo zelo veseli, če greste dvakrat na teden, odvisno od let. Ampak če ne bi šli 14 dni, pridete k nama na urgenco, vam damo visoko klizmo, rečete, ful, čutim se olajšano. Kaj se pa dejansko dogaja v možganih? Vse vaše neprespane noči, vse delo po 18 ur na dan, to, kar delamo zadnjih 20 let, vsako kreganje o 5 zjutraj, vsaka povišeni krvni tlak, takrat, ko ni potrebe, se fila dejansko v poru. Vi mislite, da lahko zdržite. Sigurno ste neštetokrat slišali, ko greste na počitnice, zbolite. Delamo na polno adrenalin, 3 meseca, ja, itak grem čez en teden na počitnice in potem pa zbolite. Ali kaj je najslabše, greste v penzijo in potem pa zbolite. Reče, šparil sem denar, da grem ženo, 20 let bom takrat uživo in potem pa pridem, potem pa hodite. To se dejansko zgodilo v moji družini. Jaz sem gledala svoje starše zadnjih 20 let. Oni so se pred 40 leti, sta se spoznala, mama je bila bolj tvrdoglava, pa ni hotla glih, da posustane na to ljubezen mojega očeta. Potem je po enemu letu si zaželela, ko je bil december, se spomnim 13. december, tako so mi pripovedovali, si zaželela lubenico. Zamislite, sneg do, kakve so žene trmaste, lubenico, razumete li? Ampak moj oče, ker je bil toliko zaljubljen vanjo, potem je preko enega prijatelja iz Beograda do Grčije najdel lubenico. Pripeljal lubenico in rekel, evo ti, ona je rekla, zdaj sem pa tvoja. Razumem? Kaj se je pa zgodilo 20 let? Bila sem žalostna, ker sem odraščala zraven. Pored vseh težav, ki smo imeli, pa vojna, pa lakota, pa revščina, moja mama je bila žalostna, ker so se začeli samoumevno jemati. Ni bilo več te ljubezni, ni več bilo truda, nehali smo se poslušati, želje smo nehali poslušati. Oče je 100-krat obljubil, da pride, pa je ni bilo.
mama je pa bila žalostna. Zdaj le komunicirate telepatski, nima več tega dotika, nima več hormonov. Ker se si pač rekla, ko pride penzija, zdaj ste v penziji, zdaj pa gremo po operacija. Pa kaj pa mislite? Da je ovo repriza nečesar, ovo je premija, ovo je premijera življenja, danes živimo, danes. Ne, moramo to narediti, pa bomo enkrat nekdaj uživali. Danes se to dogaja. Jaz govorim, da se klet mora filtrirati. Mora, tako kot se mora seči mehur, tako se mora debelo črvo, mora se tudi klet. Poslušajte, daj vam simptome, včasih vas boli, hrbet vas boli, zatežejo vam mišice, kar naenkrat ste tako brez volje. Anksiozni smo postali, zakaj? Ker smo prekurjeni. Pa pete v avto se usete, pa vam poči guma, vam rečete, de malo, pet. A ne da? A mu rečete to? Ne rečete, ker ne more. Mi si pa sebi rečemo, lahko. Pa tudi, če počutimo, da smo utrujeni, pa rečemo, ne morem danes oprati okna, pa dej lahko še malo, dej še tole narediš. A vi veste, da je Slovenija, glede na analizo Evropske unije, država, ki naj bi uredni beli hiše. 400 evrov dajete za crklanje avta. Zdaj se odprla ena trgovina, da lahko mucke masirate. Super, kdaj pa vi? Kdaj pa boste vi to delali? Vprašajte se. Znači, vse redno delamo, ne do bog, da ni obeljena hiša, a da sebi vzajemo časa, to pa bo. Samo še to, da naredim. Ni časa. Danes sprememba, praktično, ker je to zelo pomembno. Ker dost imam tega. Ne zaradi tega, da vas nočem zdraviti, daleč od tega, ampak želim, da smo končno zadovoljni in da dejansko do leta 2020 ne bomo država, kjer je na topu po porabi antidepresivov in samomorov. Poslušajte malo kolege, pomislite na prijatelje, pokličite jih, recite jim, da jih imate rad, da ste veseli, da ste z njimi. Prosim vas. Jaz sem se zadnji 10 let ukvarjala s temi hormoni. A so potrebne študije, da vam rečejo, kje so ti hormoni. Znači 140 tih čudovitih hormonov, to grozdje, solata, paradižnik, so okrog nas. Mi jih pa samoumevno jemljamo. Nehali smo se dotikati. V eni hiši pri moji prijateljice se z mobilnim telefonom komunicirate. Na pragu je aplikacija, da lahko stavite na glavo pa seksate preko aplikacije. Odlično, super, še to, namesto tega, da bi se dejansko objemali. A so nam res potrebne študije, da vam jaz rečem, da se 7-krat na dan objamete in izločite toliko hormonov, ko je na tableta antidepresivo. Pa kaj smo se tu prevedli? Vsi mi. Res je. Samo da se dotaknemo v vaši koži, vsakom je dermatocitus vaše endorfine. Dotaknite se, prosim vas. Pa če vam rečem, da ste lepi, ne rabite reči, da ste poročeni. Nič hudega, glejte. Lepo vas prosim. Pa dobro poslušajte, ampak resno, jaz mislim, da je čas, to kot je rekel Che Guevara pred 100 leti, ampak je čas za eno revolucijo. Daje vam čisto preprosto na svete, 140 čudovitih hormonov, da se socialno družimo, da gremo 3 ure in klepetamo s prijateljico, da dvignemo noge, jemo eno sladico in opazujemo na kongresnem trgu lepe moške, ki nam se ponujejo. A to je toliko težko? Ne rabimo hiteti tako in z listkom, kaj moramo narediti, ker stresnega kortizola imamo preveč. Tega je v teli dvorani dovolj. A res rabi študijo, vam rečem, da rabi se telesno aktivnost ukvarjati, da rabite prehod. Pa to so babice rekle, pet se malo s prehod, se boš boljše počutila. Pet dotaknuti soseda, pa bo boljše, ker je bolan. Mi smo pa nehali tega delati, ker pač nekaj moramo v življenju narediti. Nič se ne mora, razen tega, da se mora živeti. Nočem več poslušati, samo še to, da preživim. Ker preveč vas je, preveč je bolnikov, medicina je šla tako naprej, vas je pa preveč. Komunikacija, 20 let nazaj znanstveni Kladin rekel, da pozitivna misel je toliko močna, da isprovocira toliko endorfino. A rabimo harvardsku študijo, da vam dokaže, da 27 minut mislite v teku enega dneva, da se boste boljše počutili. Pa zakaj smo se prevedli dejansko do tega? Kaj tekmujemo? Vprašajte se, kaj želimo dosežiti?
zgubljamo pa dejansko te dobre hormone. Seks, lejte, lepo vas prosim, pri enemu i psihološkemu i fizičnemu orgazmu se sprovocira 14 hormon, to, kar jaz danes delam. Ne mislim na jutro, ne mislim na en teden, mislim samo na taleni trenutek. Koliko se dobro počutim, mogoče bom najdla moža. Glejte, to temo. Znači, ne pozabite poslušati ljudi okrog sebe, upoštevati male želje naših kolegov, naših prijatelje, enkrat, ko jih ni, verjemite, ni jih več. Lahko se jokamo, lahko govorimo, lahko vse pozabimo, ampak dejansko nobenega ni. Po pauzi, objemite se 7-krat, socialno se družimo. Rabili se kar nekaj časa, da pridete eno telesno aktivnost, komunicirajte med seboj in ko pridete domov, prosim, da delajte to četrto, pa tu če Avstrija sliši in če tu če zamotite v službo. Zdaj se pa dvignite in zaploskajte življenju sebi in meni. Hvala.